Človek je zase svet. Čuden, svetav in lep, kot zvezda na nebu. Vsak tiho zori, počasi in z leti, a kamor že greš, vse poti je treba na novo začeti. Tako živimo ljudje, vsak zase krmari k pogrebu. Svetloba samo nas druži kot zvezde na nebu. A včasih so daleč poti, da roka v roko ne seže, a včasih preblizu so si, da z nohti lahko srce kdo doseže. Od tega menda človek umre, od tega z neba se zvezda vzpne.